Vsaka stvar gre za res, tudi človek na Jezusa se gre za res, kartanje se gre za res, večinoma stvari, če se jih lotimo, moramo delati za res. Od začetka sem bil tekmovalen v vseh stvarih, zdaj pa starejši, ko sem, pa mogoče to tekmovalnost bolj samo v športu usmerjam in mogoče v kakšnih takih družinskih igrah sem vsem bolj, se znam bolj zadržati in se tudi lahko umirjam. Mislim, da sem res lahko ponosna na to vztrajnost, na ko se stvari loti, jo naredi do konca in s polno energijo. Kljub svoji uspešni karieri še vedno ni problem pokositi travo, narediti stvari okrog hiše. Stvari, ki smo jih počeli prej, jih počnemo tudi zdaj, tako da to je najlepši njegova kvaliteta, da je tako stav, kakor je.